Živijo ti, ne? Živijo. Tvoja asociacija na vojo? Veliko vsebin. Tvoj najljubši hobi? Knjiga. Oder ali kamera? Definitivno oder. Če bi bila hashtag, kateri bi bil? Za hribom. S katerimi tremi besedami bi se opisala? Besedami? Mačke, gost, družina. Poletje ali zima? Zima. Najljubša destinacija? Mehika. Najljubši oziroma najboljši nasvet, ki si ga dobila v življenju? Počas, ustav se pa razmisel. Navada, za katero želiš, da bi jo opustila? Kava. Brez česa ne moreš živeti? Brez kisika. Domača žival? Mačke. Najboljši koncert, na katerem si bila? Definitivno Nick Cave. S kom bi najraje večerjala? Z možem pa s sinom, pa da nekdo drug skuha pa pospravi posodo. Če bi izbirala med vsemi vlogami tega sveta, katero bi izbrala? O tem nisem razmišljala, pa v bistvu tudi ne bom. Najljubši zgodovinski čas? Bi rekla kar zdaj, če je to sploh zgodovinski čas oziroma nekoč bo, zaradi tega, ker zelo cenim higijenski standard, ki ga imamo. Najljubša serija? Fleabag. Najljubši film? Glede na to, da se nobenega ne spomnim, bi rekla, da ga še nimam. Tvoja najmočnejša točka? Poslušnost. Tvoja najšibkejša točka? Poslušnost. Najbolj nora stvar, ki si jo naredila v življenju? Poroka v tujini, za katero nihče ni vedel. Tvoj vzornik? Ženske bojevnice. Najbolj neprijetna situacija, ki si jo doživela? Vsakič, ko ljudje pričakujejo, da moram kaj pametnega povedati. Imajo prijatelji zate vzdevek? Ne! Brez česa nikoli ne zapustiš doma? Brez telefona, na žalost. Shit! V gostilni pri Terezi se to nikoli ne bi zgodilo. Se vidimo. Na voju.